teh je obležal Rudi Požek Vancaš po prekršku Agima Ibrahimija. Po dolgih pripravah mislim, da so oboji zelo dobro pripravljeni na tole prvenstvo. Kot sem že dejal, manj točke na razpolago kot jeseni, zato morajo moštva ujeti pravi ritem že takoj na otvoritvenih obračunih. Preigraval Čiljak, pa potem poskus Celjanov prek Vrhovca. Daja Klemenčič, odbil se je Brlečič. Še enkrat žoga strani za goste iz Celja, Pajač odkrival se je sicer Pajde na oddaljenejši vratnici, iskal ga je Mertelj. Mirna reakcija po premalo natančnem predložku v celjski zadnji liniji. Brlečič pa skuša organizirati nov Požeg v Vancašu. Do žoge prišel Pajdeta in obramba Kotnika. Tavares želel je spustiti žogo Ibrahimiju, Tavares pritiskal. Skok je dobil Vrhovec, pa prekršek nad Janžo, defendi. Janža do Kapke, zapletel se je sedaj Kapka, no in pet celjskih nogometašev se je sedaj razporedilo za morebitni protinapad. Pelje ga Brlečič, 4-3, še vedno Brlečič. Predolgo je čakal Brlečič, pa potem vseeno prišel do predložka. Odbil je Mertelj. Nevarna pa Celja, počasi so se Mariborčani vračali v obrambo. Imam občutek, da bi lahko Celjani ta protinapad odigrali bistveno bolje. Tule potem že kar Tavares, brez prekrška. Tavares, Pajde. Ni se išlo z dvojno porajo Pajdeta in domačega kapetana. Izteka se 31. minuta v Ljudskem vrtu. Logar, premalo prostora je imel pod Logar, dobro ga je oviral Janža, Mariborčani so se rešili, potem pa Kapka Bajdetu. Tavares, tako malo prostora ima Tavares, odlično pazijo nam celjski branilci o pomoči vezistov. Skomina je tu videl prekršek nad Tavaresom. Še enkrat pa posredovanje Matica Kotnika. Celja Kapušin zahteva več osredotočenosti v obrambi in pa predvsem bolj natančno izpeljane protinapade. Ja, opazili smo, v tistih protinapadih se je Celjanom nekakrat odpiralo kar veliko prostora, ampak na nek način je zmanjkalo ideje, večinoma so nogometaši poizkušali samostojnimi akcijami ali pa so zamujali pri podajah. Sedaj preigrava Pajač, nad njega dela prvenstvene razpredelnice, tudi danes je tako, takrat navijači vse le pričakujejo hitre zadetke že v prvem polčasu, danes jih niso dočakali, Čič Marko Pajač in Sani Omoreči na mesto Rudija Požega Vancaša. Navar Celja, prekinil ga je defendi, težave sedaj za Šulerja, potem pa je vendarle poslal žogo nazaj Handanoviću. Skočil je Tavares, tora višji je bil Hadžić. Še ena podaja proti Zalta Čilja, tukaj se je Sani, odbil je potem Mertelj. Še je blizko. Ali ste vi slišali, kaj je povedal kolega Božidar Brijac, namreč nisem tako tudi že nadaljeme. Po žogo je prišel Janković. Defendi in Janža, spet Janković. Žoga pripada nogometašem Celja. Vrnil se je v obrambo Brlečič, ki je zaustavil Jankovića. Pre
brez prekrška, kaže Skomina. Spet se odpira nekaj protinapada za Celjski. Predložek Ibrahimija. Podaja sedaj Bajdetu. A potem Mertel, Filipović. Veliko poizkuša, zlasti v drugem polčasu Gregor Bajde. Janković je pri žogi. Janković ne najde prostora za predložek. Kaj pa Janža? Janži je uspelo. Ona žoga je priskakljala le do Brlečiča. Brlečič mimo Janže, no potem pa je žogo poslal čim je od svojih vrat, kar je na nek način razumljivost Maribora. Tora za Vijoličaste je to seveda slaba tolažba. Salalih, napaka Salaliha. Dobro je povlekel Brlečič, no potem pa predolgo čakal in sedaj manjka v zvezdni vrsti pri svoji ekipi. Predolgo tudi Ibrahimi še vedno podaja nesporazum pri domačih, odbil je Krajcer. A potem Brlečič do De Souze, dobra poteza De Souze. Od Mertlja se potem odbila za novcenski poizkus, premočna podaja. Miškič je želel podati De Souzi. Janković. Odkrila se Ibrahimi, Janković pa sam preveč vleče žogo Janković, da bi lahko bil nevarn. Celjano pa se odpira prostor za izvedbo protinapada. Ali jim bo tokrat uspelo? Ne. Vrhovec.